Razredna ura je tista ura v tednu, kjer ne potrebujete zvezkov in knjig, a to še ne pomeni, da ničesar ne odnesete. Vprašanje je le, kaj si želite odnesti ali drugače, o čem bi se na teh urah radi pogovarjali. Mi smo se pustili povabiti na osnovno šolo Tabor Logatec, kjer so nam petošolci povedali, kakšne so njihove najljubše ure, ki jih preživijo z razrednikom ali razredničarko. Učencem 5. A in 5. B med razredno uro minute tečejo veliko hitreje kot med drugimi šolskimi urami. Tokrat so skupaj ugotavljali, kakšen pouk bi jim bil bolj všeč. Meni se zdi pomembno, da se lahko tudi kaj pogovorimo skupaj, ker pri matematiki se ne moramo pogovarjati v teh drugih stvarih. Kadar smo bili 14 dni pridni, gremo tudi ven, pa se lahko igramo eno šolsko uro, pa imamo kakšen zanimiv program, včasih kaj delamo, kaj glasujemo. Se kakšni skregajo, pol se pa pogovarjamo. To pa mi je všeč, ko pol vemo, da to ni prav. Bi imeli večkrat na teden te razredne ure. V šolskem letu je v delčni skupnosti namenjenih 17 ur, ena na dva tedna. In razredničarka se strinja z učenci, da je to premalo. Razredne ure absolutno potrebujemo, predvsem zato, da mogoče svoje učence spoznamo tudi v drugačni luči, da izrazijo svoje želje, to je vendar priložnost, kjer je pouk bolj sproščen, mogoče tudi svoje stiske, probleme in jih potem poskušamo skupaj reševati. Tako kot na vse druge šolske ure se morajo tudi na razredno učitelji temeljito pripraviti. Mladi pa pravijo, da je zelo pomembna lastnost dobrega razrednika ali razredničarke prijaznost. Da razloži, a ne, če kaj ne razumeš, pa da naprimer, ne, če nimaš naloge, da ni takoj sitna, ampak reče, no, da drugič pa moraš imeti nalogo, pa se pa potrudimo, pač pa napišemo, pa še za nazaj naredimo. Med željami, ki so jih mladi napisali na list, pa je bila tudi ta, da bi med razredno uro brali.